Drugo vprašanje. Pozdravljen, Aleš. Zanima me, ali AEQ lahko pomaga ali odpravi zadrževanje dihanja oziroma spalne apneje oziroma in smrčanja. Ja, lahko, sicer tukaj, če sem natančen, je potrebno učenje AEQ dihanja. To je ena od vej AEQ pristopa, ki se osredotoča, tako kot že ime pove, na vpliv kroničnih mišičnih zakrčenosti in senzorno-motorne amnezije na življenjski proces dihanja, na to, kako oseba diha, oziroma osredotoča se predvsem na kronične težave ali kronična stanja povezana z dihanjem ali pa dihalnim sistemom. In te tri, zadrževanje, spalno apnejo in smrčanje, sta zelo pogosti težavi, ki se jih skozi AEQ dihanje tudi postopno in uspešno odpravlja oziroma zmanjša, odvisno od situacije. Zdaj, to učijo učitelji AEQ dihanja, še posebej take stvari, kot je apneja pa smrčanje, sploh če so v hujših oblikah, je potrebno iti do učitelja AEQ dihanja druge stopnje, če so pa milejše oblike, pa tudi prva stopnja absolutno zadost. Na splošno ta zadrževanje dihanja oziroma smrčanje, se pravi stvari, ki se primarno dogajajo v spanju, osnovni predpogoj za tako stanje je, da ima oseba tudi ponoči neprimerno napetost v telesu, posebej v trupu. Se pravi, kljub temu, da je noč, da leži, da počiva, da spi in potrebuje relativno malo, ima nizko raven življenjske energije v telesu, zato da lahko pač opravlja to delo, se pravi brez zavestje, funkcionira rehabilitacija oziroma regeneracija pa rehabilitacija, ker ni nujno, razen v določenih primerih, velika poraba energije. In takrat bi oseba morala imeti v trebušni votlini primerno nizek pritisk in ta nizek pritisk, ki za sabo potegne tudi nizko mišično napetost, zmanjša upor pri premikanju trebušne prepone proti medenici pri vdihu in stran od medenice proti ramenskemu obroču pri izdihu. In zdaj nižji, ko je tlak, nižji, ko je pritisk, nižja, ko je napetost v trebušni votlini, nižja je napetost mišic okoli trebušne votline, lažje se trebušna votlina spremeni iz bolj podolgovate v ukrivljeno obliko, se pravi, da se trebuh, ko ležite, dvigne proti stropu. In ta sprememba oblike trebušne votline je dejansko predpogoj za spremembo oblike in prostornine prsne votline. Sprememba oblike in prostornine prsne votline pa seveda omogoča spremembo tlaka v pljučih. Pri vdihu se tako trebušna votlina iz podolgovate spremeni v upognjeno, neke vrste kot neka taka kuklepaja pa banana, kakor hočete. Zaradi tega se zgornji del trebušne votline odmakne stran od ramen, oziroma trebušna prepona, ki se pri vdihu napne in se zaradi tega premakne dol, se poravna, se bolj splošči, porine zgornji del trebušne votline dol proti medenici in s tem preoblikuje trebušno votlino, pri tem se pa seveda spremeni potem tudi oblika in volumen prsne votline, ter v prsni votlini tako nastane podtlak, se pravi nižji tlak, kot je zunanji tlak, in zaradi tega neravnovesja v tlakih, ker je nižji tlak noter pa od zunanjega, gre zrak pri vdihu iz okolice v pljuča in na ta način vdihnemo. Pri izdihu se pa napetost trebušne prepone zmanjša in potem ta ukrivljena trebušna votlina, tako kot neka vzmet, porine trebušno prepono nazaj gor proti ramenom, stran od medenice, s tem prsni koš povleče na noter in ustvari nadtlak v prsnem košu oziroma v pljučih in zaradi tega, ker je tlak v pljučih višji kot zunaj, gre zrak iz
telesa in gremo v izdih. To je normalno dihanje, seveda je zdaj tukaj na to dihanje vpliva, pod kakim bremenom smo, kak je pritisk, če smo pod stresom, če imamo težka bremena na sebi, tako fizična kot odgovorna ali pa čustvena, je pritisk v trebušni votlini višji, sposobnost, da se trebušna votlina spremeni iz podolgovate v ukrivljeno je manjša ali pa je težja, se pravi več energije je potrebno vložiti, da se to zgodi. Zaradi tega potem postane dihanje manj učinkovito, težje kot tako. In zdaj, če se to zgodi po noči, ko spimo, pride do takih težav, kot je zadrževanje dihanja in smrčanje. Predvsem zaradi tega, ker dejansko je tlak v trebušni votlini previsok za to, da bi lahko spali, ker pri spanju moramo imeti čim nižji tlak v trebušni votlini, zato da lahko mirno spimo. Višja, ko je napetost v trebušni votlini, bolj je to stran od normalnega stanja ali pa predpogojev za normalno spanje. In s takim zadrževanjem dihanja dejansko dovolj zmanjšamo učinkovitost dihanja, da se zmanjša tudi produkcija življenjske energije, ker se seveda razmerja med kisikom pa med kisikom, ki ga imamo v krvi in mišicah, poslabša in zaradi tega je tudi Krebsov cikel, iz katerega izvira glavnina življenjske energije, manj učinkovit in zaradi tega pritisk v telesu, v trupu, še posebej v trebušni votlini pade in se dihanje izboljša ali pa rahlo je manj napačno, manj neučinkovito in na ta način spalno apnejo dejansko sami sebe nevede umirjamo iz neprimernega, previsokega notranjega pritiska za spanje v manj visokega, manj neprimernega. Seveda je pa pol to znak kroničnih težav, znak tega, da je oseba kronično napeta in da niti ne zaznava kronično povišane napetosti v trebušni votlini, sploh ne zvečer, ko bi se morala postopoma umirjati, zato da bi šla s čim nižjim trebušnim tlakom v trebušni votlini spat. Ampak recimo ponovadi ljudje, ki so zelo napeti, ki so kronično zelo napeti, to je običajno so ljudje, ki so živeli kot otroci v družinah, kjer je bila visoka napetost v tem družinskem okolju. Taki ljudje dejansko zaradi tega, ker se življenje še zmeraj kljub vsemu umirja po noči ali pa proti večeru in bolj ko gremo proti 10 uri zvečer, bolj se skupaj umiri, ker sonce zaide in vse skupaj. Taki ljudje v bistvu to nižanje zunanjega pritiska začutijo kot neprijetno, kot moteče, kot nevarno in potem seveda poskušajo dvigniti pritisk v okolju, v katerem so, na različne načine, od televizije do filmov, do glasbe, do prepirov, do tega, da postanejo razdržljivi, napadalni in se potem recimo neobičajno pogosto krat v družini prepirajo glih takrat, ko bi mogli biti vse skupaj najbolj umirjeno. Pogosto je tudi problem, da se potem taka oseba, ki čuti vedno večjo napetost zaradi nižanja zunanjega pritiska, ne pa tudi notranjega, ker je kronično povišen, pretirano naje, zaradi tega, da s hrano v bistvu se začasno omami in umiri, da lahko zaspi, seveda potem pa tam nekje okrog 2 ure zjutraj se začne to vse skupaj podirati in pride do takih težav, kot so zadrževanje dihanja, ker je potrebno z nekimi drugimi zasilnimi ukrepi sesuti pravilno delovanje, pravilno dihanje ali pa naravno pravilno dihanje in uskladiti funkcijo dihanja z strukturo dihalnega sistema, ki pa je zaradi previsokega pritiska v trebušni votlini nepravilna in seveda potem mora priti do nepravilne funkcije dihanja. Pri smrčanju je pa problem rahlo drugačen, še zmeraj izvira iz iste težave, to pomeni previsoka neučinkovitost spreminjanja oblike trebušne votline in seveda s tem povezano tudi oblike prsnega koša, ker je zelo redko srečam nekoga, ki ima kronično
preveč zakrčene mišice med trebušno prepono pa medenico, nima pa podobno kronično preveč zakrčene mišice, ki so okrog prsnega koša, tako medrebrne mišice, kot tudi mišice, ki pokrivajo, ki so na prsnem košu, prsne mišice in podobno. Kar pomeni, da kronična zakrčenost teh mišic seveda otežuje spremembo oblike prsnega koša, ki se razširi pri vdihu in stisne pri izdihu. Taka oseba tudi na videz, ko jo opazujete pri dihanju, prsten koš relativno malo premika, ponovadi premika ali ramena ali pa trebuh, prsten koš pa nekako ostane enak. In zaradi take nekvalitetne ali pa neprimerne spremembe strukture pride do tega, da je potrebno pri vdihu vložiti preveč energije, se pravi, dejansko je tako, ko bi, ne vem, porivali avto, ki bi imel zategnjeno ročno. Bi tudi čutili, da nekaj ni v redu, ročne ne bi mogli spustiti in bi pritiskali in bi se veliko bolj trudili ali pa utrujali, kot bi bilo treba. In zaradi tega dihanja seveda se tudi dvigne hitrost zraka, ker je v prsnem košu premajhen podtlak, da bi lahko vdihnili tako mehko, nežno in počasno. Morate vdihniti bolj na silo, bolj na hiter, kot da ste recimo rahlo pod vodo pa poskušate povleči zrak v sebe in zaradi tega je hitrost zraka višja skozi zgornji del dihalnega sistema in potem, ko se vam recimo, ko zaspite, deloma zmanjša napetost mišic v zgornjem delu dihalnega sistema in imate mehkejša tkiva, zraven dodate pa višjo hitrost zraka, ki gre v prsten koš, ker drugače pa ne pride v prsten koš, potem pride do vibracij teh mehkih tkiv in to da značilen zvok, ki ga večinoma vsi sovražimo. Seveda je pa tukaj še ena stvar, in da ta pretirana poraba energije za to, da oseba lahko vdihne, da lahko živi, se del te previsoke energije, ki jo porabljate, spremeni v zvok in potem to energijo, ki jo dajete v v pretežek vdih, s to energijo v bistvu spreminjate v zvok, ki potem ustvarja jezo in nejevoljo pri tistih, ki so preblizu vas, ko smrčite. Še tretje vprašanje. Če boste, še da dopolnim drugo, in funkcija AEQ dihanja je v bistvu ta, da oseba postopoma razume in začuti zakrčenost teh mišičnih skupin, ki sodelujejo in vplivajo ali pa izvajajo dihanje. To so predvsem mišice v hrbta pri vdihu in sprednjega dela prsnega koša pri izdihu, ter seveda, da začne čutiti trebušno prepono in se zave, kje ta mišica, zelo močna in zelo pomembna mišica seveda je in kako jo lahko sprosti, ter hkrati skozi učenje, kaj je čustvena zrelost in dviga čustvene zrelosti, lahko tudi dejansko te mišice skozi učenje AEQ dihanja sprosti, delno sprosti ali pa vedno bolj sprošča, hkrati pa prenese tesnobe, anksioznost in ostala čustvena stanja, ki jih sproščanje mišic za sabo potegne. In seveda ta posebnost AEQ dihanja, kjer je v bistvu dvig čustvene zrelosti enako pomemben ali pa še bolj pomemben kot samo sproščanje mišic in odprava senzorno-motorne amnezije, omogoča to, da ljudje, ki dihajo vedno bolj pravilno, se ne ustrašijo kratkoročnih posledic bolj pravilnega dihanja, ki seveda so običajno bolj ali manj neprijetne, včasih tudi zelo neprijetne, ker ne smemo pozabiti, da oseba se odpove pravilnemu dihanju ne z lahkoto, ampak zaradi tega, ker nima druge izbire in mora dovolj močno zablokirati čutenje
ali pa reagiranje na okolico, zaradi tega, da lahko v tej okolici preživi.